informativnem delu Fakultete za tehnologijo Polimer za visokošolski strokovni študijski program prve stopnje. Moje ime je Maja Mešelj, sem predstojnica Kariernega centra in mednarodne pisarne in bom danes vaša voditeljica. Žal se na ta lep sončen dan nismo mogli srečati v živo in se srečujemo v virtualnem okolju, ampak sodelavci, študenti, diplomanti ter delodajalci naših diplomantov se bomo potrudili, da vam predstavimo vse vidike dejavnosti fakultete, da odgovorimo na vaša vprašanja in da boste, če tudi nadaljavo, začutili naše vrednote, način dela in utrip na fakulteti. Če se vam med predstavitvijo porodi kakšno vprašanje, ga lahko zapišete v klepet, lahko tudi dvignete roko in ga postavite med predstavitvijo. Drugače smo pa seveda od koncu naših predstavitev rezervirali nekaj časa tudi za ta namen, se pravi vprašanja in odgovor. Pa začnimo. Najprej vabim k nagovoru našega dekana, docent dr. Blaža Nardina, ki se javlja iz naše predvalnice. Ja, pozdravljeni in dobrodošli na Fakulteti za tehnologijo polimerov, edini fakulteti v Sloveniji, kjer izobražujemo kadre usmerjene na aplikativno in razvojno delo v industriji polimerov. Današnji dan je zelo lep po celi Sloveniji in upam, da bo še lepši, ko bomo zaključili z današnjim informativnim dnevom. Tudi za vas. Polimerni materiali izvirajo iz začetka 20. stoletja in so doživeli nesluten razvoj, ki mu ni videti konca. Predvideva se, da bo proizvodnja polimernih materialov in njihova reuporaba zrasla do leta 2035 iz današnjih 230 milijonov ton na 650 milijonov ton letno. To pomeni praktično podvojitev proizvodnje in reuporabe materialov, razvoja novih tehnologij, orodij. Predvsem pa to pomeni izjemen izziv za varovanje našega planeta kot zelenega doma, ki nam je bil podarjen od naših staršev in ga moramo zapustiti našim otrokom. Nesluten razvoj se dogaja na področju zbiranja, reciklaže in ponovne uporabe izdelkov iz polimernih materialov. Zato je karierna pot vsakega posameznika, ki se odloči za študij tehnologije polimerov, odprta in perspektivna. To dokazujejo naši diplomanti, ki so se v zadnjih 14 letih, odkar Fakulteta za tehnologijo polimerov izdvaja svoje poslanstvo, zaposlili v podjetjih tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Kar 96% vseh naših diplomantov je po zaključenem študiju začelo svojo kariero v enem od podjetij, ki se ukvarja s tehnologijo polimerov. Danes so mnogi od njih, kot boste lahko tudi se sami prepričali v nadaljevanju naše predstavitve, priznani in cenjeni strokovnjaki, zaposleni v globalnih podjetjih, kakor tudi v hitro razvijajočih se malih in srednjih podjetjih. Fakulteta za tehnologijo polimerov je samostojen visokošolski zavod, ki je bil ustanovljen na pobudo industrije, kjer to vrstne kadre potrebuje. V Sloveniji deluje na področju predelave polimerov več kot 1700 podjetij. Prihaja iz avtomobilske industrije, industrije bele tehnike, zabavne industrije, farmacije, medicine, aeronautike. V bistvu ni ga področja, kjer bi se znanje, ki je pridobljeno na Fakulteti za tehnologijo polimerov, da bi se ga ne dalo aplicirati. Na Fakulteti za tehnologijo polimerov izvajamo študij na prvi in na drugi stopnji, kjer naše študente učimo, da si pridobijo znanje iz področja materialov, njihovih aplikacij, tehnologij in karakterizacij. Naš ključni cilj je izobrazba aplikativnih diplomiranih inženirk in inženirjev, ki bodo pripravljeni za delo na razvojnih, tehnoloških in drugih raziskovalnih projektih v podjetjih in raziskovalnih inštitucijah. Se pravi uporabno znanje. Fakulteta za tehnologijo polimerov odlikuje oseben pristop, na kar smo posebej ponosni. Spodbujanje kreativnega razmišljanja vsakega posameznika,
in praktično usmerjen študij, kjer lahko študenti v majhnih skupinah, ponekod pa celo z individualnim delom, odkrivajo čare in zakonitosti polimernih materialov. K ustvarjalnosti in razmišljanju vas bomo spodbujali visokošolski učitelji, ki smo motivirani, ki smo zaposleni na fakulteti, kakor tudi tisti, ki prihajajo iz zunanjih inštitucij, veliko jih prihaja tudi iz gospodarstva. Spoštovani, izjemno bomo veseli, če se boste odzvali našemu vabilu in se nam pridružili na tej, po mojem mnenju, vznemirljivem potovanju v svet polimernih materialov, tehnologij in izdelkov, ki bodo kreirali našo in vašo prihodnost. Dobrodošli na Fakulteti za tehnologijo polimera. Najlepša hvala dekanu za uvodni nagovor. Sedaj pa si bomo pogledali video posnetek. V njem boste spoznali našega Stančija, in ki je preveril, kdo smo in kaj ponujemo. Vas zanima, kdo je Stančij? Pa poglejmo. Tako, Stanči je povedal, kaj on meni o naši fakulteti, sedaj imamo pa mi nekaj vprašanj za vas. Za našo komunikacijo smo izbrali orodje Mentimeter, mogoče ga že poznate, in sicer nič hudega ni, greste na, v brskalniku tipkate menti.com in pojavi se vam okence za kodo, koda je navedena tule na slajdu. Zanima nas pa, kot boste videli, kateri srednješolski program zaključujete oziroma ste zaključili. Se pravi, zanima nas, odkod prihajate. Lahko povem, da naši študenti prihajajo iz zelo različnih srednješolskih programov, kar nekaj je kemijskih tehnikov, gimnazijskih maturantov, tudi strojnih tehnikov in računalniških tehnikov, pa tudi kak ekonomski tehnik, okoljevarstveni tehnik, se najde. In vsi, v bistvu, študijski program je na tak način narejen, da lahko z različnim predznanjem oziroma vsi dijaki z različnim predznanjem dobijo v prvem letniku tisto osnovno znanje, da lahko ga naprej nagrajujejo v naslednjih letnikih. Vidim, da je zelo raznoliko tudi danes.
kemijski tehnik, računalniški tehnik, gimnazijski maturant dvakrat in pa strojni tehnik. Vidim, da tudi nimate težav z mentimetrom. Najlepša hvala, da ste odgovorili na to vprašanje. Aha. Sedaj pa še naslednje vprašanje. Ponujamo redni in izredni študij in zanima nas, za katero vrsto študija se zanimate, za redni ali izredni? Aha, vsi za redni študij, najlepša hvala. Torej se ne bomo ustavljali oziroma dajali podatkov za izredni študij. Najlepša hvala. Zdaj pa nadaljujemo s predstavitvijo in sicer čaka nas predstavitev študijskega programa, vsebin, kompetenc in z nami bo oziroma je izredna profesorica dr. Irena Pulko, prodekanica za izobraževanje. Irena, izvoli. Hvala, Maja. Vsi skupaj lepo pozdravljeni še z moje strani. V nadaljnjih nekaj minutah vam bom predstavila naš študijski program, ki je zasnovan tako, da temelji na pridobivanju znanja in kompetenc na šestih sklopih. In sicer se vse skupaj seveda začne v prvem letniku s temeljnimi znanji iz naravoslovnih predmetov, kemije, fizike in matematike. Lahko, Maja, prosim, prestaviš drsnico? Hvala. V nadaljevanju pa potem naši študenti v sklopu materijalov pridobijo znanje o sintezi polimerov, njihovi zgradbi, značilnostih in lastnostih ter karakterizaciji polimernih materijalov. V sklopu predelava polimernih materijalov študenti pridobijo znanja o tehnologijah predelave polimernih materijalov. Sklop mehatronske naprave pa obsega znanja o delovanju, vzdrževanju in krmiljenju mehatronskih naprav. Nadaljnja dva sklopa pa vključujeta znanja vezana na modeliranje in simulacije ter še nekaj mehkih znanj z področja ekonomike in menedžmenta. Študenti, ki želijo proti koncu študija poglobiti znanje na področju materijalov, izberejo v zaključnem letniku modul polimerni materijali. Tisti, ki so pa bolj strojniki po duši in želijo več znanja na področju konstruiranja in predelave, pa konstruiranje in izdelava orodij. Že pri posameznih predmetih tekom študija študenti rešujejo izzive iz industrije, poglobljeno pa seveda v okviru diplomske naloge. Ta povezanost z industrijo je morda tudi eden izmed glavnih razlogov, da je zaposljivost naših diplomantov zelo visoka, in sicer je v roku pol leta po diplomiranju zaposlenih 96% naših diplomantov in ti diplomanti so opremljeni s temeljnimi znanji z področja naravoslovja, razumejo raznovrstne materijale, razumejo vpliv zgradbe materijala na lastnosti polimernih izdelkov, znajo določiti tehnologijo za določen izdelek, ki ga želijo narediti, znajo optimizirati proces predelave polimernih materijalov, potem na osnovi različnih analiznih metod znajo določiti vzroke in predlagati rešitve za težave, ki se pojavljajo. In seveda opremljeni so z osnovnimi znanji glede vodenja in organizacije sodobne proizvodnje in pa razumejo temeljne ekonomske kategorije, načela in pravila povezana z delovanjem in poslovanjem podjetja. Če vam te prikazane vsebine predstavljajo izziv, potem ste vsekakor dobrodošli na naši fakulteti. Več o samem programu si lahko preberete v našem predstavitvenem zborniku in na naši spletni strani. Zbornik in predmetnik pa imate tudi v klepetu današnjega dogodka oziroma, če še ga nimate trenutno, ga boste imeli tam. Ob koncu bi rekla samo še to, da je pred vami vsekakor odločitev, ki bo zaznamovala vaša življenja. Želim vam, da je ta vaša izbira, ta prava izbira za vas, študij pa poln novega znanja in prijetnih trenutkov. Hvala, toliko za enkrat z moje strani. Najlepša hvala, Irena. Nadaljujemo s predstavitvami in sicer Irena vam je povedala nekaj o vsebini študijskega programa, jaz pa se bom dotaknila bolj načina izvajanja študija pri nas na fakulteti. Na fakulteti smo si zastavili strateški cilj, ki ga jemljemo zelo resno, in sicer usposobiti diplomante za izzive prihodnosti v hitro se spreminjajočem svetu.
No, kakšni pa so ti izzivi? Nekaj o tem je povedal že dekan uvodoma, lahko pa si jih preberete tudi tule na slajdu, in sicer hitro spreminjajoče se okolje, spremembe načina proizvodnje, delovnega okolja, prehod iz linearnega v krožno gospodarstvo in še kaj drugega. To seveda pomeni, da je zelo pomembno, da vstopite na trg dela po diplomi ne le s teoretičnim in praktičnim znanjem, s predmetno-specifičnimi kompetencami, ki jih je navedla Irena, ampak da je zelo pomembno tudi, da ste oboroženi s tako imenovanimi splošnimi kompetencami, ki so ključne za to, da boste na svoji karierni poti kot inženirji uspešni. In nekaj od teh je navedenih na slajdu. Pomembna je samo iniciativnost, učinkovito komuniciranje, podjetniško mišljenje in tako naprej. Na fakulteti se zavedamo tega dejstva in zato že vrsto let posebno pozornost namenjamo uvajanju inovativnih študijskih metod, kot je na primer projektno sodelovalno učenje, usposabljamo seveda visokošolske učitelje za uporabo teh metod, pripravljamo dodatna e-gradiva, nenehno spreminjamo učne načrte in skrbimo za to, da so vsebine aktualne in upoštevajo trende in seveda dogajanja v industriji, in pa tudi prenavljamo naše predavalnice in prostore, kot boste videli, zato, da lahko izvajamo na primer sodelovalno projektno učenje in različne delavnice. Zato, da lahko to počnemo, sodelujemo s številnimi podjetji na različne načine. Kot ste že slišali, so predstavniki podjetij naši predavatelji, nosilci predmetov, nastopajo tudi kot gostujoči predavatelji. Poleg tega že v okviru študijskega programa oziroma predmetov študentje delajo na konkretnih izzivih podjetij in mi si bomo sedaj pogledali video posnetek, ki prikazuje en tak primer sodelovanja s podjetjem Plastika Skaza. Pa poglejmo. Študentje, ki so na naši fakulteti, morajo biti inovativni. Inovativni pa so lahko takrat, kadar dobijo inovativne izzive. Jaz menim, da so v bistvu te naše vaje, ki smo jih opravljali, se mi zdijo boljše, ker imamo boljši stik z dejansko industrijo, imamo boljši vidik glede na to, kaj v bistvu kupci želijo oziroma kaj kupec oziroma naročevalec zahteva od podjetja glede nekega izdelka. Fakulteta že vrsto let na različne načine sodeluje z industrijo. Strokovnjaki sodelujejo v našem študijskem procesu, izvajamo raziskovalno delo in to raziskovalno delo vključujemo tudi naše študente. S pomočjo razvojnega stebra financiranja Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport smo začeli še aktivneje delovati na tem področju. In sicer upeljevati inovativne študijske metode, pilotne koncepte izvajanja študijskega programa z podjetji. Lani smo pilotni koncept že izvedli s podjetjem Kolektor. Letos smo se odločili, da izvajamo ta pilotni koncept z našim tesnim partnerjem, soustanoviteljem podjetja Plastika Skaza. Podjetje Skaza trajnostni razvoj jemljamo zelo resno. In zato je vsakršno sodelovanje s Fakulteto za tehnologijo polimerov in z njihovimi študenti ključnega pomena za nas. Pomembno je, da pogledamo vse vidike, kjer še lahko vplivamo na okolje in kjer se lahko še izboljšamo. In v okviru tega študijskega programa smo zato pripravili biokompozitni material, ki je primeren za stik s hrano in pijačo. Pri tem smo se sestali oziroma soočali z mnogimi izzivi. Prvo v bistvu glavni je bil to migracijski testi, kjer je morala biti količina migriranih snovi nižja od zastavljene količine. Na to smo pregledali vso teorijo, kjer smo ugotovili v bistvu uporabo oziroma spoznali in naš material in uporabljeno celulozo, ki je bil biosnovan material. Na to pa smo pričeli z eksperimentalnim delom oziroma z razvojem eksperimentalnega dela, kjer smo najprej postavili v bistvu posamezne paralelke materialov, ki smo jih pripravili, smo jih karakterizirali lastnosti in na koncu v bistvu te lastnosti končnih izdelkov primerjali med seboj. Za nas pa niso pomembni samo rezultati, ki smo jih dobili tekom tega sodelovanja, ampak tudi dolgoročno sodelovanje in zaposljivost teh študentov, ki bodo s takšnimi projekti dobili boljše kompetence in boljše izkušnje. Študentje. Ko videli ste, da tovrstno sodelovanje poteka v naših laboratorijih, tudi v podjetju Plastika Skaza, kjer ste videli nekaj posnetkov,
Kot smo pa povedali, pa smo za uvajanje tega projektnega sodelovalnega učenja prilagodili tudi naše prostore. Konkretno si bomo sedaj pogledali video posnetek, ki prikazuje našo novo inovativno projektno študijsko sobo, kot jo mi imenujemo, ki je namenjena tako samostojnemu študiju študentov, prebiranju strokovnih revij, kot tudi izvajanju delavnic različnih projektov. Kot vidite, je to res zelo ustvarjalno okolje in prijetno okolje, kjer lahko študenti skupaj študirajo. Na voljo so tudi delovne postaje, računalniki z licencami za modeliranje in izvajanje simulacij. Prostor pa je namenjen tudi izvajanju vaj, delavnic in podobno. No, poleg vsega, kar sem že naštela, pa nudimo na fakulteti tudi različne podporne dejavnosti, podobno kot ostale večje fakultete, in sicer na fakulteti deluje karierni center, ki izvaja različna dodatna usposabljanja za študente, da si pridobijo splošne kompetence, kot sem jim omenila že predhodno. Poleg tega pa pomagamo študentom tudi pri stiku z delodajalci, tako med študijem in seveda tudi pri iskanju prve zaposlitve po diplomi. Na fakulteti deluje tudi mednarodna pisarna, tudi na naši fakulteti lahko študentje dobijo Erasmus štipendije za študij v tujini, imamo pa tudi podpisane pogodbe z švicarskimi fakultetami prek nekega drugega programa. Mednarodna pisarna pa skrbi tudi za organizacijo različnih mednarodnih dogodkov, mednarodnih konferenc, polimernih večerov in podobno. Imamo tudi tutorstvo, študentka, tutorka, letos je študentka in sicer je to študentka drugega letnika magisterskega študija, pomaga študentom pri študiju, izvaja individualne konzultacije, tudi skupinsko učenje, je organizirano trenutno online, drugače v živo. Pomaga pa tudi pri organizaciji obštudijskih dejavnosti, tako kot tudi študentski svet, ki poleg tega, da predstavlja glas študentov v organih fakultete, organizira tudi različna zabave, druženja, športne aktivnosti in podobno. Zelo radi vključujemo študente tudi v raziskovalno delo na fakulteti, in izvajamo različne projekte, kot naprimer projekti po kreativni poti do znanja, kjer se povezujemo z drugimi fakulteti, naprimer tudi fakulteto za dizajn, pa fakulteto za kemijo in skupaj na konkretnem izzivu z določenega podjetja, potem študenti v interdisciplinarnih skupinah iščejo rešitve. Na fakulteti skrbimo tudi za to, da si študentje oziroma dijaki že najdejo primerne nastanitve, preden pridejo študirati k nam. Pri nas na fakulteti večina študentov prihaja izven Koroške regije in le ti seveda tudi bivajo. Pri nas na voljo imamo hostel, ki ponuja študentske sobe in je oddaljen od fakultete par metrov. Kar veliko ponudbe pa je v zadnjih 13 letih, 14 letih, odkar fakulteta obstaja, se našlo tudi pri zasebnikih v Slovenj Gradcu in v teh 14 letih seveda se je razvila tudi ponudba študentske prehrane, tako da je možnost v Slovenj Gradcu tudi prehranjevanje na študentske bone. Se pravi, Slovenj Gradec, kljub temu, da je majhen, ponuja vse in naša fakulteta tudi, kar imajo veliki. Sedaj pa vabim k besedi Saro Jeseničnik, Erasmus koordinatorko, ki nam bo povedala več o Erasmus izmenjavah. Zelo vesela pa sem tudi, da se nam bo iz Linca javil naš študent, ki je pravkar na takšni Erasmus izmenjavi. Sara, izvoli. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Sem Sara Jeseničnik, zaposlena v kariernem centru in mednarodni pisarni. In med drugim tudi Erasmus koordinatorka. Zelo na kratko vam bom predstavila program mobilnosti za študente, za katerega verjamem, da ste že vsi slišali in ki ga na naši fakulteti uspešno izvajamo že 11. leto. Gre za Erasmus Plus program, program Evropske unije, ki podpira izobraževanje, usposabljanje mlade in šport v Evropi. Namen programa je izboljšanje spretnosti in zaposljivosti mladih, ter posodobitev izobraževanja in usposabljanja.
Našim študentom je tako od drugega letnika dalje na voljo, da v tujini upravijo del študijskih obveznosti, ali je to praksa oziroma praktično usposabljanje ali del študija. Ta program pa posameznikom ponuja tudi zadostno finančno podporo. Zato tudi na naši fakulteti naše študente spodbujamo, da se odločijo za to vrstno mobilnost v tujini, saj prinaša res dolgoročne pozitivne učinke tako na strokovnem kot osebnem področju. Kot lahko vidite na slajdih, tukaj so izkušnje naših študentov, udeležencev in ti največ povedo o teh prednostih v tujini. A tukaj je le nekaj od mnogih uspešnih Erasmus zgodb. In kot je Maja že omenila in naznanila, z nami je danes tudi naš študent Matija Ranzinger, ki v Linzu trenutno opravlja raziskovalni del svoje diplomske naloge in bo z vami delil njegovo Erasmus izkušnjo. Matija, lepo zdrav. Ja, lepo zdrav vsem. Hvala, ker ste se udeležili tega informativnega dneva danes v soboto, ker je v zunji lep sončen dan, vi ste pa tukaj za računalnikom, ampak lepo, da ste z nami. Se pravi, lepo zdrav iz Avstrije in sicer iz Linca, kjer upravljam eksperimentalni del diplome na inštitutu Vutka Plus in sicer eden izmed vodilnih razvojno-raziskovalnih inštitutov na področju lesa in z lesom povezanimi obnovljivimi viri v Evropi. Razpon področji sega od proizvodne celuloze in vlaken do optimizacije lesno-tehnoloških postopkov in površin do izdelave lesno-polimernih kompozitov. Tukaj v Lincu se nahajata dva oddelka, in sicer oddelek za biosnovane kompozite in tehnološke postopke materialov in oddelek za kemijo in biotehnologijo lesa. Inštitut tudi sodeluje z večjimi izobraževalnimi ustanovami in omogoča delo mladim in tujim raziskovalcem. Moja zgodba z Vutka Plus se je začela novembra 2019, ko smo si v okviru strokovne ekskurzije, ki jo je organizirala tudi naša fakulteta, ogledali njihove razvojno-raziskovalne oddelke. Tu je dobro izpostaviti še eno dodano vrednost naše fakultete, ker pač večkrat organizira take strokovne ekskurzije. S pomočjo naše prijazne in odzivne Erasmus koordinatorke Sare Jeseničnik in pa mentorja na Vutka Plus, dr. Jana Dolinška, ki je tudi domačin iz Sloven Gradca, smo organizirali Erasmus izmenjavo za namene upravljanja obveznega praktičnega usposabljanja. Leto nazaj, februarja, sem začel s prakso na oddelku za kemijo in biotehnologijo lesa pod mentorstvom dr. Jana Dolinška, kjer smo predvsem delali na pridobivanju bakterijskih biopolimernih materialov. Nažalost pa zaradi epidemije koronavirusa smo morali prakso začasno prekiniti, medtem smo se tudi vrnili v Slovenijo in s prakso nadaljevali od julija do septembra. Vmes sem pridobil veliko ogromnega znanja iz strani mentorja in drugih uslužbencev. Navezal sem stike tako z mladimi in starejšimi raziskovalci in se tudi tam dogovoril za opravljene diplomske naloge. In od začetka februarja zdaj na Vutka Plus upravljam eksperimentalno delo diplomske naloge na oddelku za biosnovane kompozite in predelovalne procese, kjer pa raziskujemo električno prevodne polimerne biokompozite iz bioloških polimerov in bioloških električno prevodnih polnil. Zdaj bodoče študente na FTPO pozivam k temu, da se udeležujte teh strokovnih ekskurzij, ker veliko vidite, veliko mnoga in pač navežete lahko tudi veliko stikov, če pač sprašujete, ne? In pač je le možno, da se odločite za upravljati študijskih obveznosti v tujini, ker lahko s tem pridobiš veliko ogromno novega znanja in kompetenc, navežeš nove stike, spoznaš nove kulture in pa glede na to, da ti Erasmus nudi finančno podporo, res ne vidim razloga, zakaj tega ne bi izkoristil. Hvala vam za vašo pozornost. Najlepša hvala, Sara in Matija. Lep pozdrav, Linz. Matija, eno podvprašanje. Kateri srednješolski program si končal? Jaz sem kemijski tehnik iz Celja. Hvala lepa. Ja, hvala. Adijo.
No, zdaj pa prepustimo besedo še našim diplomantom. In sicer smo jih ujeli prejšnji teden na njihovih delovnih mestih in za vas posneli en tak simpatičen video. Odgovarjali so na naše vprašanja, pa si skupaj poglejmo, kaj so povedali. FTBO me je prepričal z informativnim dnevom, še prej je bila pa predstavitev na naši takratni srednji šoli, ko sem bil gradbeni tehnik. Takrat je gradbeni še malo pešalo, pa sem videl tole 3D modeliranje, neke izzive, neke nove stvari in me je to res pretegnalo in zato sem se odločil pisati na FTBO. Nisem videl poučne načrte, da ni velika analizna kemije, se pravi računskega dela. In to je pač meni dosto strezalo. Drugo je bilo pa v bistvu odločitev je bila sprejeta zato tega, ker v bistvu ta fakulteta bila neka nova na trgu, ki je ponujala drugačna znanja, kot so ostale tipične fakultete v Ljubljani. Pa tudi seveda ne, predstavitev je bila zanimiva, ker je edina šola, ki je prišla na našo srednjo šolo, se pravi v Aškerčevo, predstavljati svojo fakulteto. V prvem letu po srednji šoli sem šel na faks v Maribor za kemijo, pa sem po pol leta predvidel, da sem mislil tam samo številka, stane se bilo več kot 150 v predavalnici. Za profesorja nisem mogla biti časa, da bi ga kaj vprašal. Manjkal je en preskok v znanju in je bila to ena čist logična odločitev. Najprej mi je bilo všeč, ko so se prišli iz faksa predstaviti na našo srednjo šolo. Zato sem se tudi odločila potem, da jih obiščem na informativnem dnevu. Tam so se mi pa zelo dopadli s svojimi predstavitvami preizkustov in raznimi testiranji. Ker sem pač oseba, da rada nekaj potestiram, nekaj zmerim. Pa tudi, ker sem imela vso to možno razpoložljivo opremo, laboratorijsko, ki je bogato opremljala, da se mi je zdaj res, to je pa res za mene. No. Delam v podjetju Plastika Skaz v Velenju. Moje delovno mesto je raziskovalka, se pravi, največ skrbim za materiale in testiranja raznih produktov. Tekom svojega dela primerjam različne produkte in opažam, kje so kakšne možnosti za izboljšave. Na ta način pa tudi pripomorem k razvoju novih produktov. Sodelujem pa tudi na raznih manjših projektih. Sem se potem tudi odločila, da se vpišem še na magisterski študij. Trenutno pa tako obiskujem drugi letnik magisterskega programa na Fakulteti za tehnologijo polimerov. Mi je to dalo to možnosti za še boljšo zaposlitev in napredovanje. Na projektu VGSA mali gospodinski aparati. Preden sem se zaposlil, sem tukaj delal dve leti kot študent, potem eno leto pripravništvo, zdaj pa sem se zaposlil. Delam v oddelku plastika in trenutno delam na implementaciji industrije 4.0 v našo proizvodnjo plastike. Zaposlen sem v podjetju Turna Plasti iz Vaškega. Moje delovno mesto je razvojni tehnolog. Običajno skrbim za nove projekte, sem tudi projektni vodja. Zaposlena sem v podjetju Sipo Group v Škofji Loki. Trenutno sem pa v oddelku raziskave in razvoja, se pa osredotočam predvsem na trajnostni razvoj in pa nove materiale za podjetje. Zaposlen sem v Iskre mehanizmi. Moje delovno mesto je vodja tehnologije, oddelek plastikarna. In začel sem kot nastavljalec, delal sem pol leta kot nastavljalec, po pol leta sem šel v orodjarno na mojo lastno željo, da vidim, kaj so orodje za vizganje, kakšna je kosovnica, sestavnica in tako dalje. In se pobliže spoznam za lažje reševanje napak na strojih. Po orodjarni sem šel nazaj v tehnologijo. V tehnologiji sem bil kar nekaj let, na koncu samo eno izmeno iz treh. Medtem sem presedlal na projektno vodenje. Vendar, ker mi je tehnologija bolj diši kot papirji in projekti, sem presedlal nazaj v tehnologijo, kjer sem pa nedolgo nazaj postal vodja tehnologije za obrat plastika. Sem zaposlena, sem v podjetju Plastika Skaza, trenutno delam kot tehnolog kakovosti. Moje delo obsega kot kakovostne zahteve kupcev, ki jih na to upeljujemo v samo proizvodnjo. Na koncu pa zaključujemo tudi morebitne reklamacije, za katere si vsi želimo, da jih postavljamo.
Zaposlen sem v podjetju Iskra ISD Plast, in sicer v Kranju Savska Luka 4, sem tehnolog za plastiko. Moja naloga je, da preučujem material, in sicer nove materiali, ko pridejo v naše podjetje, in na sistemu vzdržujem, se pravi, če pride kakšen napak ali težav, jih vzdržujem. Delam pa tudi nove mape za nova orodja, mislim, nove artikle, pa delovne navodila za pakiranje. Bjeska, Nazare, sem v oddelku brizgane plastike, v tehnologiji, in dejansko je moje delo bolj kot ne posvečeno materialom. Zaposlen sem v Tekosu, razvojnem centru rudarstva Slovenije. Trenutno sem raziskovalec plastike, delam večinoma simulacije brizgane plastike, nekaj razvoja izdelkov in pa tudi brizgane nastavljene stroje za brizganje. Ko sem se odločila študirati naprej, pa sem končno tudi prišla na svojo sansko šolo, torej industrijsko oblikovanje v Gradcu. Pa vem, da mi brez te šole pa projektov, pri katerih sem sodelovala, ne bi uspelo, pa ne bi imela materiala za svoj portfolio, takega, ko sem ga imela zdaj. Ker nas je bilo od 140 na koncu sprejetih samo 19, pa sem bila srečna, da mi je uspelo. Osebni pristop profesorjev. Osebni pristop. Sigurno en individualni pristop profesorjev in predavateljev do študentov. Da so stroji na razpolago ves čas za prakso. PTPO neka prednost ravno zaradi tega, ker se fokusira na materiale, na polimerne materiale, ima ogromno enih orodij in analiznih metod, laboratorij, stroje za brizgane plastike, in so tukaj mogoče tisti, ki se teže učijo, ki jim gre teže neka teorija, se v praksi lahko zelo dobro najdejo. Dejansko tudi dobra povezava med samim teoretičnim in praktičnim delom, kjer smo lahko vedno podkrepili to znanje za uporabo raznih strojev in pa izdelovanje kakšnih analiz. Naravnanost profesorjev prihaja dejansko iz gospodarstva, ne? Teda nam lahko na podlagi svojih izkušenj pa iz prve roke povedo, kaj nas čaka, kaj je pomembno za, rekel, za nas, ki vstopamo na trg dela. Ne? Teda definitivno te izkušnje, ki jih profesori prinesejo v sebe. Večina študija temelji na praktičnih primerih. Velike laboratorijskih vaj praktičnega dela pač delaš tudi z realnimi problemi, ki se pojavljajo v industriji. Nisem ga pogrešal, zaradi tega, ker tako sem rekel, smo imeli družbo, nas je bilo pet in smo se nekako sami ustvarjali vzdušje, ki nam je ustrezalo. Mogoče sem v nekem obdobju vmes pogrešal večje mesto, parkrat smo šli tudi v Maribor, pa v glavno na kakšne žurke, ampak tam sem videl, da bi bil večji skošnjavi, če bi bil skozi Maribor, da bi študij naredil, ker dejansko se to dogaja in te vleče. Ne? V Slovenj Gradcu smo si pač ustvarili, zabavo takrat, ker nam je pasel, in lahko smo po miru študirali, če je kjer hotel, lahko se je omaknil. Vemo, da je študij v Slovenj Gradcu prav prijetna izkušnja, ker ni pač tistega tipičnega vrveža, kot v večjih mestih, se mi zdi, da sem v študiji rabila mir. Da sem se lahko boljše učila, če pa smo se želeli poveseliti ali pa podružiti, smo pa prav tako našli čas in prostor za to. Če se odločiš za študij, da ga želiš dokončati vseeno, pa se odločiš za vrh ali majhno mesto, odvisno tega, koliko hočeš žurati, kje hočeš žurati, ampak se tudi na manjših mestih da to narediti. Meni osebno je zelo pasalo, da je Slovenj Gradec tako majhno umirjeno mesto, ker sem se res lahko osredotočila na študij, brez raznih večjih premotitev. Če pa seveda pogrešamo večja mesta, pa tudi Ljubljana, Maribor, niste tako daleč. Nisem pogrešal večje mesto, to pa sicer zato, ker pač sem bil od ponedeljka do petka v poslu, petek pa itak prevozi pika ura, greš domov v Ljubljano, pa tam žuraš. Ampak sicer tudi v Slovenj Gradcu bi bilo slabega. Je bilo bolj fajn, kot v Ljubljani. No. Študirati v Slovenj Gradcu je čisto tako. Če imaš fajn družbo, sedaj je zelo dober, ne? Poleg tega pa recimo lahko povem iz moje strani, jaz v bistvu vseh večjih žurov, ki so bili v Mariboru, v Ljubljani, nisem zamudil. Tudi z družbo smo bili tam, tako da je vse v enem bloma. Ja, recimo v drugem letu, ko sem sodelovala pri projektu Big Jerky, ker smo razvijali nek cup holder oziroma back holder za avto, pa je bil tak cute mali projekt, pa smo se imeli full fine. Pa se družili, pa imeli piknike, pa team building, pa take zadeve, pa še plačeni smo bili. Tako da, je bilo super.
po laboratoriju delali neke gorljivostne teste in vem, da so se sprožili ti protipožarni sistemi. V bistvu nič laga ni bilo, ampak odprli so se strešna okna, gor je bilo pa 10 cm snega in jedan je to vse skup grmel dol v pritličenje, ovo tako precej zanimljivo za videti. Sem jaz živela v privat stanovanju, tam so bili še moji cimri in sošolci, pa smo se kdaj izmerili, da bi se pa pred kakim izpitu skupaj učil. Sem se pa tudi znal zgoditi, da se je to prevesto v bolj družaben večer s kakšnimi drugimi stvarmi. Težko je zdaj samo enkrat, ker me je celotno obdobje ostalo v zelo lepem spominu, od raznih izletov do obiskov raznih industrij, do skupnih projektov druženja s sošolci. En ful lep spomin je iz izmenjave v Lobnu, kjer sem preživel pol leta, delal v bistvu praktičen del diplomske naloge in se pač spoznal z ljudmi iz vsega sveta. V bistvu to ni glih za medije, ampak večinoma ne, da je od ponedeljka do četrtka je bilo juhuhu, ne. Ne, sam pa ne vem, kdo je. Ne. Žal ne. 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 Stanči. A to je un logo, ne logo, tipa, koja je maskota. Ja, sem slišala, sem videla video. Ja, sem poznam. Mogoče. Poznam Stančija, vključen bo tudi v laboratorijske vaje, katere imam jaz. Sem ga spoznala pred kratkim, ja. Ne, ovo ne znam odgovoriti. Rdiča mravla, ker je rdiča. Ječa! Stančija! Ovo, ne vem, meni najljubša bila recimo kakšna koala. Neki mejhan, ampak močan. Po mene je ta ležava Stanči Fušeč. Mislim, da ta žabica kar vredno piše. Zabava. Odlično. Vrhunsko. Sproščenost. Praktičnost. Inovativno. Prihodnost. Vrhunska fakulteta. Perspektiva. Super je, res. Najboljša odločitev. Tako, videli ste naše izredno simpatične diplomante. Če si želite prebrati še kaj več o kariernih poteh naših diplomantov, vam bo Sara sedaj v klepet delila spletno stran, na kateri se te zgodbe nahajajo. Vljudno pa vabljeni, da nas obiščete tudi na Facebook, LinkedIn strani in Instagramu, kjer vedno delimo kaj zanimivega in kjer lahko dodatno dobite informacije o tem, kako poteka delo, kaj počnemo na fakulteti in kdo smo. Na fakulteti vsaka dva meseca izdajamo tudi novičnik, kjer pa res na enem mestu poskušamo zbrati vse novice o študiju, raziskovalni dejavnosti, temah za diplomska dela, sodelovanje z industrijo in še kaj se najde. Tudi ta link bo Sara delila v klepetu. Sedaj pa imam spet eno vprašanje za vas. In sicer zanima nas, kje ste slišali za našo fakulteto? Spet greste na menti.com. Jaz bom zdaj delila vprašanje. In pa kodo, aha, v srednji šoli. Lepo prosim za odgovore. Nas zanima tudi zato, da smo lahko v bistvu še bolj uspešni pri naših predstavitvah in da vidimo, kje ste nas poznali. Dober glas iz industrije, to zelo radi slišimo. Aha, tudi na internetu je super, v srednji šoli, na radiju, še kakšen odgovor mogoče? Kar nekaj predstavitev oziroma predavanj imamo na srednjih šolah, kot ste tudi slišali od naših diplomantov, to počnemo že kar nekaj časa.
Ne samo zaradi tega, da bi predstavljali našo fakulteto, ampak predvsem, kot veste, tisti, ki ste naslišali, se na teh predavanjih pogovarjamo o polimernih materialih, tisti srečneži, ki so pa prejšnja leta bili, se pravi ne v času korone, pa ste tudi spoznali naše laboratorije v živo in izvedli kakšen eksperiment pri nas. Najlepša hvala. Nadaljujemo s predstavitvijo in sicer sedaj nas čaka predstavitev naših laboratorijev. In sicer gremo na virtualen pohod po naših laboratorijih. Tudi tokrat bodo z vami, z nami v bistvu naši diplomanti. Večinoma že magistri, inženirji tehnologije polimerov. Se pravi, karierne poti naših diplomantov, kot ste videli, so zelo raznolike. Kar nekaj se jih odloči za raziskovalno dejavnost oziroma zaposlitev na visokošolski instituciji in kar štirje se nam bodo danes pridružili oziroma bodo vaši vodiči po naših laboratorijih in to so Janez, Teja, Tamara in Rebeka. Z nami pa je tudi višji predavatelj, magister Andrej Glojek. Janez, se že slišimo? Se slišimo, ja. Pozdravljeni še z moje strani. Moje ime je Janez Slapnik, na FTPO sem zaposlen kot asistent in sicer izvajam laboratorijske in seminarske vaje pri različnih predmetih na področju polimernih materialov in tehnologij za predelavo polimernih materialov. Moja raziskovalna področja sta biokompozitni materiali in materiali za 3D tisk. Zdaj trenutno se nahajamo v laboratoriju za sintezo polimernih materialov. In sicer ta laboratorij je razdeljen na dva dela. Ta del, v katerem se trenutno nahajamo, je primarno namenjen za laboratorijske vaje, se pravi, v njem delajo študenti. Potem pa, če gremo v drug del, ta del je bolj namenjen za raziskovalno dejavnost. V tem delu imamo tudi več opreme za sintezo polimernih materialov in študije degradacije polimernih materialov. Če si kar pogledamo naš prvi kos opreme, ko vidite tu, gre za laboratorijski mešalni reaktor, ki je specifično narejen za sintezo polimernih materialov. Mi konkretno smo ga uporabljali za kemijsko recikliranje odpadnih plastenk in tekstilnih materialov. Potem naslednji kos opreme je respirometer. Respirometer je namenjen za študije biološke razgradnje polimernih materialov. In sicer z respirometrom lahko preverimo za nek bio polimer, v koliko časa se bo razgradil pod pogoji industrijskega kompostiranja. Potem, če gremo naprej, imamo tu en DLP 3D tiskalnik in sicer ta 3D tiskalnik deluje na principu strjevanja fotoobčutljivih smol z svetlobo. Tule lahko vidite en primer izdelka, ko smo ga izdelali s tem 3D tiskalnikom. Kot vidite, se da narediti s tem 3D tiskalnikom zelo kompleksne izdelke z zelo visoko natančnostjo. Zdaj tudi veliko delamo raziskovalno na razvoju novih materialov za 3D tisk. Konkretno sodelujemo naprimer s podjetjem Helios, s katerim smo tudi skupaj razvili recepturo za njihov material za 3D tisk. Potem pa še zadnji kos opreme, Suntest komora. Ta je namenjena za študije razgradnje polimernih materialov, se pravi, v tej komori lahko simuliramo zunanje vplive in izvajamo pospešeno staranje, se pravi, v komoro damo noter polimerne izdelke, pa jih potem izpostavimo nekim simuliranim zunanjim pogojem in v tej komori se potem izdelki bistveno hitreje postarajo, kot pa se bi dejansko pod nekimi zunanjimi vplivi. Se pravi, s tej komori lahko preverimo, kateri polimerni materiali izdelek, za različne polimerne materiale ali izdelke, kako se bojo obnašali potem pod nekimi zunanjimi vplivi. Tako to je bilo z moje strani vse, tako da hvala za pozornost, pa upam, da se vidimo naslednje leto. Adio! Najlepša hvala, Janez. Zdaj pa se selimo na hitro čez cesto, virtualno je to lažje in sicer naši novi laboratoriji za predelavo za mehansko in termično karakterizacijo se nahajajo par metrov stran od naše glavne stavbe in tam nas že čaka Teja.
Teja, izvoli. Lep pozdrav z moje strani. Moje ime je Teja Pešer in sem na PTPO zaposlena kot asistentka. Zato sodelujem torej pri laboratorijskih in seminarskih vajah pri več predmetih in upravljam raziskovalno delo na projektu Polymetal, kjer s partnerji iz Slovenije in tudi iz sosednje Avstrije razvijamo polimerni material, ki bo na videz in na vtip kot kovina. Trenutno se nahajamo v našem laboratoriju za predelavo polimerov in se bomo pogledali nekaj naših naprav. Prva naprava, ki jo imamo v laboratoriju, je dvopolžni ekstruder. Z ekstruderji izdelujemo kontinuirne izdelke, torej v obliki filmov, plošč ali profilov. S našim izdelujemo filament. Torej v ekstruder nasujemo mešanico materijala, polimera, ki mu dodamo vlakna in polnila in izdelamo filament, ki ga na to granuliramo v ustrezno velikost granul. Ta materijal lahko potem nabrizgamo na brizgalnih strojih in testiramo v naših laboratorijih. Torej naslednji dve napravi sta naša brizgalna stroja. Z njimi torej izdelan material nasujemo v zalogovnik, ga potem v polžu stalimo in pod pritiskom nabrizgamo v orodje. Tako, naslednja naprava, ki še pokažemo izdelek, ki ga lahko torej izdelamo z našim brizgalnim strojem. Naslednja naprava, ki jo imamo, je brizgalnica. V brizgalnico nasujemo material, segrejemo in pod določenim tlakom stisnemo plošči skupaj in izdelamo takšno polimerno palačinko. S tem lahko preverimo kakovost naših materialov, če so kakšni ključki oziroma neraztaljene komponente. Zadnja naprava v tem laboratoriju pa je naprava za lasersko označevanje, s katero lahko na les, kovino ali polimere graviramo razno razne napise ali grafike. Tu pa je še primer, ki smo ga izdelali v sklopu projekta in sicer sami smo izdelali material, nabrizgali te ploščice in jih tudi gravirali. Posebnost tega materiala pa je, da je hladen na dotik, kar ni običajno za polimerne materiale. Tako, to je vse z moje strani. Se vidimo v oktobra. Najlepša hvala, Teja. In selimo se v laboratorij za termično karakterizacijo. Vidim pa, da imajo študentje izredni vaje danes. Videla neke nahrbtnike. Ja, res je. Evo, Tamara, izvoli. Ja, lepo zdrav vsem, sem Tamara Ruzman, na fakulteti sem zaposlena na delovnem mestu laboranti in tehnični sodelavec na raziskovalnem projektu Cosima, kjer se ukvarjam predvsem za karakterizacijo različnih materialov. Nahajam se v laboratoriju za mehansko karakterizacijo in prva naprava, ki jo lahko vidite, je naprava za merjenje indeksa tečenja taline, ki nam dejansko pove, kakšna je sposobnost tečenja vseh materialov. Ne? Naprava se pogosto uporablja v plastični industriji za nadzor kakovosti termoplastov, še posebej prirečemo pri kakšni vhodni kontroli za določevanje razlik med posameznimi šaržami. Naslednja naprava, ki jo tako vidite, je trgalni stroj, s pomočjo katerega se pravi določujemo mehanske lastnosti. Na njem lahko izvajamo natezne, upogibne in tlačne preizkuse. Rezultati teh pa nam podajo rezultate o žilavosti, elastičnosti in trdnosti posameznih materialov. Teste izvajamo na brizgalnih eprovetah, tale eproveta je za natezni test, tale pa za upogibni test in enaka eproveta, ki se uporablja za upogibni test, jo uporabimo tudi za določevanje udarne in zarezne udarne žilavosti po šarpiju, to je tale naprava tukaj, gleda v primeru zarezne udarne žilavosti uporabimo eproveto, ki ima zarezo, demonstriram. Se pravi, sam preizkus pa nam pove, kakšna je odpornost materijala proti udarcem. Zadnja naprava, ki jo lahko vidite, je 3D tiskalnik, iz katerih se pravi filamentov, ki so pripravljeni tudi iz naših biokompozitov, naprintamo različne zadeve, vse se pravi proved za test, ne, te karakterizacijo materijalov, stojal za telefon, tudi našo maskoto Stančija smo že printali,
Kot zanimivost pa lahko povem, ne, da je v okviru diplomske naloge študent na koncu se odločil naprintati celo šahovnico. Ene figure so iz čistega PLA, drugim je pa poleg čiste matrice PLA dodan tudi kot polnilo odpadni papir. Še ena zanimivost pa je, da je študent se pravi v prostem času se odločil in s pomočjo kamere za Xbox poskeniral naše podobe in jih kasneje tudi naprintal. To bi pa bilo z moje strani vse. Hvala. Super, hvala Tamara. In še zadnji laboratorij na tej lokaciji, laboratorij za termično karakterizacijo, kjer nas že čaka Rebeka. Hvala, lepo pozdravljeni še z moje strani. Moje ime je Rebeka Lorber in sem na fakulteti zaposlena kot asistentka in pa raziskovalka na projektu MedGears, kjer se ukvarjamo z izdelavo novih polimernih materialov za zobnike z daljšo življenjsko dobo. No, sedaj se nahajamo v laboratoriju za termično analizo, kjer imamo najprej 2 kalorimetra. S tema napravama v bistvu naše materiale segrevamo, hvaramo in opazujemo, kaj se z njimi dogaja pri teh procesih. Torej, določamo temperaturo tališča, kako materiali kristalizirajo, stopnjo kristaliničnosti in pa prehod drugega reda, torej temperaturo steklastega prehoda. Na tega ta drugega smo še posebej ponosni, saj takih naprav v Evropi le okoli 5. Če nadaljujemo, tukaj imamo še termogravimetrični analizator. Kot že lahko z imena sklepamo, je naprava sestavljena iz zelo natančne tehnice in pa pečice, v kateri vzorec segrevamo, opazujemo, kako se mu masa zmanjšuje in na ta način lahko določimo njegovo temperaturno stabilnost in pa vsebnost polnil. Če pogledamo tu okrog, mi zdaj vidimo nekaj aktivnih primerov problemov iz industrije, ki jih trenutno rešujemo, nekaj vzorcev tudi našega raziskovalnega dela. Poleg raziskovalnega dela problemov iz industrije, pa na teh napravah tudi že od prvega letnika samostojno delajo naši študenti. Če nadaljujemo to, kot imamo HODIS, ta naprava za merjenje toplotne prevodnosti. Zdaj, če se vrnem recimo na moj primer zobnikov, če vzorcu oziroma materialu povečamo toplotno prevodnost, bo boljše odvajal toploto, se ne bo tako pregreval in bo imel posledično daljšo življenjsko dobo. Tu imamo še dinamični mehanski analizator. Kot že ime povem, v bistvu z njim določamo mehanske lastnosti vzorcev v odvisnosti od časa in temperature pod vplivom dinamičnih premenitev. Tukaj imamo še en analizator vlade, z njim določamo vsebnost vlade v naših materialih, ki je več zelo pomembna, da ne povzroča problemov pri predelavi. Tukaj imamo potem še TIR infrared spektrometer. To je naprava, ki jo uporabljamo v bistvu za določanje materialov in pa spojin. V bistvu z njo izvemo, s katerim materialom, s katero spojino imamo opravka, glede na tak spekter, ki ga z njo posnamemo in ki je v bistvu kot en prstni odtis materiala. Tukaj imamo potem še en termogravimetrični analizator, kot tisti, ki smo ga videli prej. Tada je posebnost tega, da ga lahko priklopimo na infrared spektrometer in pri degradaciji iz gorenja vzorca zasledujemo, katere spojine se nam v bistvu tam tvorijo. Tukaj imamo še en optični mikroskop, zdaj ta nima nekih posebnih funkcij, nam pa vedno pride prav. Tako da to je, kar se tiče termičnega laboratorija vse in upam, da bomo po drugo leto tukaj pričali fizično in skupaj kaj merili in naredili. Najlepša hvala, Rebeka. Ja, tisti, ki se boste pisali k nam, boste te laboratorije zelo podrobno spoznali že v prvem letniku študija. Zdaj gremo pa še k predstavitvi zadnjega laboratorija in sicer laboratorija za simulacije in modeliranje oziroma modeliranje in simulacije. Z nami je predavatelj Andrej Glojek, zunani sodelavec, ki prihaja iz TEKOS-a Razvojnega centra rodjarstva Slovenije. Se slišimo? Se slišimo. Ja,
Super. Lep pozdrav še v mojem imenu. Moje ime je Andrej Glujek in jaz kot zunanji sodelavec na fakulteti izvajam predavanje z področja tehnologij predelave polimernih materialov in računalniških simulacij. Zdaj, študente se v prvem letniku učijo 3D modeliranja. Tule zdaj imamo en primer lončka za sajenje. To pomeni, da spoznajo vse osnovne gradnike za izdelavo takih izdelkov in lahko zmodelirajo kakršenkoli plastični izdelek in ga na fakulteti tudi sprintamo s prototipnimi tehnologijami. Zdaj, za kakršenkoli izdelek lahko izvedemo tudi mehanske analize. Zato za modeliranje in za mehanske analize na fakulteti uporabljamo programski paket NX Siemens in s tem programom lahko potem tudi preverimo, če naprimer takle lonček bi bil obremenjen z neko silo, koliko bi se deformiral oziroma če bi ga vrgli na tla, bi počil, bi zdržal to silo. Potem za, naprimer, če imamo ta lonček, pa izberemo tehnologijo brizganja, lahko na fakulteti izvedemo tudi analizo, računalniško simulacijo, to pomeni, da preverimo, ali se bo ta lonček dal izbrizgati na orodju, na stroju za brizganje, to pomeni, preverimo, ali se bo izdelek sploh zapolnil, oziroma zoptimiramo debeline stene, da je izdelek čim cenejši, ker takle lonček je v bistvu potrebno izdelati čim hitreje in čim ceneje, ker vemo, da je to material je glavna postavka. Zdaj tule v tem primeru smo izbrali biorazgradljiv material, ki tudi zelo težko teče in je bila tudi osnova, da smo optimirali debeline stene, da je bilo izdelek sploh možno zabrizgati na izbranem stroju. Zdaj tule lahko vidimo, ne vem, tlak brizganja je skoraj 160 megapaskalov, to je skoraj 1600 barov, kar je zelo visok tlak in to je bila tudi osnova za optimizacijo, da ker izbran stroj je imel maksimalni tlak brizganja okoli 1800 barov in optimirali smo tudi, ne vem, zapiralno silo in čas cikla. Zdaj, za izbran stroj smo preverili, ali je možno ga brizgati na izbranem stroju, pač izbran stroj je bil 80 tonski, zdaj tule simulacije lahko vidite, da je dovolj 53 ton. Zdaj, bote rekli, kaj govorim, bedarije, da je tone zapiralna sila, ampak v plastike je taka navada, da se menimo v tonah, čeprav bi to pravilno mogli reči, da je to 530 kN zapiralne sile potrebne. Ampak, kot se vidite, že same simulacije kaže kot rezultat zapiralne sile tone. Zdaj seveda, s takim analizam lahko mi tudi optimiramo, pa rečemo, koliko hiter bi lahko tak izdelek proizvajali. Zdaj, ta izdelek se lahko v enih 15 sekundah izmeče iz orodja, tako da en cikl bi lahko bil ene 25 sekund. Preverjamo lahko tudi, ne vem, celotno hlajenje orodja, kako se bo plastika hladila, koliko bo voda, to so hladilni kanali, kako voda ohlaja orodno votlino in potem pregledamo mogoče področja, ki so problematična in jih mogoče še optimiramo dodatno z dodatnimi hladilnimi kanali ali izmenjavo materijala, da izboljšamo proces. Naprimer, v tem primeru našega lončka se tle orodje malo pregreva, ni čisto optimalno temperirano. Seveda, lahko določimo tudi, kako se bo izdelek zvil, določimo skrček za izdelek in potem to upoštevamo pri sami konstrukciji. Študenti se v višjih letnikih, če izberete orodjarski modul, učijo tudi konstruiranje orodij. To je zdaj prikaz orodja za ta lonček in lahko izkonstruirajo celotno orodje, vsemi gradniki spoznajo vse sestavne dele orodja, tudi izrišajo celotno orodje in tako spoznajo celo proceduro od zahtev za izdelek do simulacij za izdelek, mehanskih preračunov in potem tudi izdelava orodja in potem sam preskus mogoče na stroju. Tako da imajo celoten pregled in so opremljeni vsemi znanji, ki jih pač potrebujejo v industriji. Toliko je z moje strani, jaz upam, da se vidimo jeseni. Hvala lepa. Hvala, Andrej. Evo, zaključili smo našo virtualen pohod po laboratorijih. Jaz upam, da ste dobili občutek o tem, kaj ponujamo, kako poteka delo na naši fakulteti, kakšno raziskovalno opremo imamo in podobno. Kaj pa o študiju na Fakulteti za tehnologijo polimerov pravijo delodajalci naših diplomantov? Poglejmo si izjavo
predsednika Gospodarske zbornice Slovenije in pa direktorja podjetja BSH Hišni aparati Nazarje, gospoda Boštjana Gorjupa. Fakulteta za tehnologijo polimerov že dolgo sodeluje s koncernom Bosch in je za nas izredno pomembna, kajti je edina fakulteta na tem prostoru, ki daje študentom to specifično znanje o polimerih, ki je seveda v naši industriji zelo pomembno za razvoj naših izdelkov. Veselimo se nadaljnjega sodelovanja in seveda menimo, da je fakulteta pomembna za slovenski prostor, kajti v Sloveniji je doma industrija za dolgo tradicijo, z različnimi materiali in znanje o polimeri, ki je ključno, da bodo znali inženirji v svoji karieri to znanje tudi primerno določiti. Trenutno je v BSH zaposlenih 10 diplomantov fakultete in poleg tega jih vedno še nekaj dela diplome tudi v našem podjetju. Evropa se je odločila postaviti svojo industrijo spet na piedestal. Zatega so v naslednji finančni perspektivi namenjena znatna sredstva za strategijo pametne specializacije. In v tej luči bo poklic inženirja v Sloveniji in Evropi izredno pomemben, da bo Evropa uspela ujeti ta razmak, ki je nastal za Azijo in Ameriko v naslednjih letih. Si se bližamo koncu našega informativnega dneva. Za konec vabim k mikrofonu še Anito Skrivarnik in sicer vodjo referata za študentske zadeve pri nas na fakulteti, ki vam bo povedala nekaj podrobnosti o samem pisnem postopku, pogojih in pa še nekaj verjetno o bivanju. Anita, se slišimo? Ja, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Najprej vam bom predstavila pogoje za vpis. V visokošolski strokovni študijski program tehnologija polimerov se lahko vpiše, kdor je opravil splošno maturo, poklicno maturo oziroma predtem še zaključni izpit. Če bo sprejet sklep o omejitvi vpisa, boste kandidati izbrani glede na splošni uspeh pri maturi oziroma zaključnem izpitu, kar obsega 60% točk, in pa glede na splošni uspeh v tretjem in četrtem letniku. Prvi prijavni rok traja od 16. februarja do 19. marca. Prijavo za vpis kandidati oddate preko elektronske vloge na spletnem portalu EVŠ. Prijavo je možno dati na tri načine, in sicer s kvalificiranim digitalnim potrdilom, z AAI računom in pa z uporabniškim imenom in geslom. Kot pravočasna se upošteva prijava, ki je bila izpolnjena in oddana do zaključka prijavnega roka, torej do 19. marca. Vkolikor boste potrebovali pri oddaji prijave, vpisu, kakršnokoli informacijo, tudi v zvezi z bivanjem pri nas, me lahko kontaktirate na referat@ftpo.eu. ali na telefon na 070-892-270. Se vidimo v jeseni. Hvala, Anita. No, Anita vam je torej na voljo za kakršnakoli dodatna vprašanja tudi po tem informativnem dnevu. Ne samo vprašanja, ampak tudi za pomoč pri iskanju nastanitvenih kapacitet, pri oddaji vloge za vpis ali kaj podobnega. Z vami bo pa seveda tudi, če se boste odločili za študij pri nas, dnevno v stiku kot vodja referata, kot smo že rekli. Tako, prišli smo do konca našega informativnega dne, zdaj pa vabim k nagovoru še enkrat našega dekana, docent dr. Blaža Nardina. Ja, tako kot je Maja povedala, prišli smo do konca, do zaključka današnje predstavitve naše fakultete, Fakultete za tehnologijo polimerov. Upam, da ste dobili nekaj novih informacij, v to sem prepričan, in upam, da vam bodo te informacije pomagali pri izbiri študija. Prav tako upam, da se boste v čim večjem številu odločili in odzvali našemu vabilu,
ter se nam pridružili na naši poti v prihodnost. S tem boste na nas prenesli veliko odgovornost, da vam podamo znanje, izkušnje, vrednote, ki vam bodo omogočile vašo lepšo in boljšo prihodnost. Verjamem, da se srečamo in gremo po tej poti skupaj naprej. Hvala lepa za vašo pozornost. Na razpolago smo vam seveda za vsa dodatna vprašanja, mogoče v tem trenutku, lahko v četu, če se tako bolje počutite, ali pa kadarkoli kasneje na eno izmed naših kontaktnih točk, kot smo vam že moji sodelavci predtem tudi povedali. Hvala lepa in vso srečo ter ostanite zdravi. Hvala, dekan. Zdaj pa prosim, Sara, če izklopiš snemanje.